Dobar večer vsem skupaj. Jaz sem Katarina in skupaj s Tino vas pozdravljava na našem prvem festivalu Kamišibaja v Domžalah, ki smo ga poimenovali Kamišibaj pod Slamnikom. Kaj to Kamišibaj sploh je, pa vam bosta predstavila Igor in pa Jelena, mama in ata Kamišibaja v Sloveniji, ki sta Kamišibaj leta 2013 pripeljala k nam. Pa ima kar predajam besedo. Mikrofon. Ja. Lepo zdrav. Mama začne z mi. Ja. Torej, najprej bi rada čestitala Katarini in Tini, da sta naredili nov festival. A ne? Da sta omogočila slovenskemu Kamišibaju, da dobi dom še v Domžalah. Če ne bi bilo teh domov na raznih koncih Slovenije, številka, o kateri tako radi govorimo, ki je bila dosežena 9. maja, v igranju Kamišibaja, ne bi bila nikoli dosežena. O tej številki bo nekaj več povedal. Vedu mogoče rok, ja. Ne? Mogoče malo kasneje. Ja, ampak zato, tako, da vemo, velika številka. Ja, ampak tudi rok je velik predsednik, pa ga bomo prosili, da še on pomaga nama, kaj reči. Ja, torej, hvala za to vabilo. Vsi smo ga bili zelo veseli, ker smo tukaj in ker še bomo tukaj. In prav veselimo se na tejle okrogli mizi igrati. In veselimo se, da bo v Domžalah, da so tudi pravi ljudje zraven, da bo pravzaprav Kamišibaj živu kot repertoar, kot festival, kot ena oblika umetnosti in kulture in morda tudi doživu kakšno izobraževalno obliko, kar pomeni, da bo tudi tukaj ratalo eno gnezdo, en center, ki bo žarel naprej. Tako da vedno se veselimo, kadar je nova metastaza tukaj. Ja, tako, to z moje strani. Želim veliko uspeha, želim, da bi ta enka imela velik nadaljevanj. In čestita za korajžo, vemo, da to ni tako enostavno. In vsak bo večji in ta je pa do zdaj največji. Lepo, jaz kar samo stanem povedal. Dobro. Jaz sem mislil, kaj bi povedal, pa bom čist nakratko zgodovino Kamišibaja našega povedal. 9. leta smo prve Kamišibaje iz Japonske, dejansko sem jih jaz prinesel v Slovenijo. Potem 13. leta v aprilu smo se prvič dobili na pripovedovalskem festivalu in smo kot del pripovedovalskega festivala potem predstavili tudi Kamišibaj. Sprva moram reči, da takrat na tistem našem prvem večeru... 12 nas je bilo. 12. Ne, 5. 12 ja. Ljudi je bilo. To je bilo prvo festivalu. Nekako tako je bilo, ja. No, ampak smo se vjunačili, smo rekli, tole je bilo kar v redu, zato ker tistih 12, ki je prišlo poslušati, to so bili dosti navdušeni in so rekli, to morate pa še. In smo pa to še takoj že isto leto naredili. Smo rekli, če nas je pa tok, pa pol smo imeli poleti še eno izobraževanje in se nas je nabralo dejansko toliko, da smo lahko v avgustu leta 13 v Piranu, mi smo šli kar na državni festival. Če smo bili pa vse Slovenije. Ja, se gledi za to. Smo rekli slovenski festival. Se ravno za to. No, pol smo pa 5-krat delali tale naš festival najprej v Piranu, na kar smo sklenili, novim vodstvom, ki smo ga imeli, smo skupaj sklenili, da bi bilo fino, če se ta festival začne pa po Sloveniji seliti. Zakaj? Zaradi tega, ker kjerkoli se Kamišibaj na novo, naprimer na tako veliko pojavi, kot tlele v Domžalah, prav v festivalski obliki, to je tako kot novo žarišče in se potem začne iz tega žarišča ven, potem se začne tak najprej majčken ogen, potem malo večji ogen na koncu, malo manjši požar in potem ogromen požar in to jaz mislim, da bo tudi tle na domžalskem koncu nekako tako. V Piranu je pa ostal potem mednarodni festival, ki je bil letos kot 6. po vrsti, ki smo se dobili, je bil kot mednarodni Beli delfin. V Štanjelu smo pa se 6. srečali tudi letos kot na državnem festivalu in je to.
jaz mislim. Ta festival pa, je pa rok z ekipo. Se, ravno to sem hotel reči. Zdaj pa pride nujno na, na vrsto tlele. Jaz bi prosil Roka, da pride sem in da pove markantno število. Lahko, lahko. Markantno število in številko bo zdaj povedal, kaj smo mi in ob kakšni priliki smo 9. maja naredili tisto, kar smo naredili. Tisto našega Guinnessa, čeprav ni uradno. Se kakšnega Guinnessa smo že spili, no? Ja. Torej, hvala Anto in mami. Zdaj, ki se rekel, velik predsednik bo sem gostil. Ja, se malo večer. Ne, hecam se. Torej, lep večer vsem skupaj. Dobrodošli na tem festivalu. Čestitke organizatorjem, organizatorkama. Iz lastne izkušnje, ki smo letos furali Štanjel, vem, kakšno delo je to. Tako da, bravo in res, tako kot je Jelena rekla, še več številk naj bo zadaj. In želim, da Kamishibai najde v Domžalah dom in da vam ne bo žal, da je Kamishibai prišel v Domžale. 9. maja smo igrali vseslovenski maraton pod geslom Zaigraj Kamishibai in v 24 urah smo odigrali 735 predstav, ki si jih je ogledalo 35 tisoč gledalcev. Če veste, da stožce sprejmejo okoli 12 tisoč, je to krat 3 stožic je gledala... Se pravi, smo skoraj boljši, kot Jan Plestenjak. Tako da, to smo vsi Kamishibai, kar je vse, kar nas je zanimali igranje Kamishibai. Tisti, ki so zmogli, tisti, ki so želeli, vsi smo igrali Kamishibai. In res naslednji dan smo te, še isti večer smo te rezultate predstavili japonskim gostom, ki so bili takrat v Ljubljani in... Ob priliki prvega mednarodnega simpozija Kamishibaja. Zdaj imamo mi pa že svoj šov. Se dobro, slišemo. Imamo dolg program. Ja, treba povedati. Namreč, društvo ZAPIK, Slovenski gledališki inštitut in pa društvo Kamishibai so organizirali mednarodni simpozij na temo Kamishibaja. In je bila povabljena tudi delegacija iz Japonske, iz vrha Kamishibajske organizacije. No in ta delegacija, to so pomembni ljudje za Kamishibajsko gibanje, je ob našem rekordu ostala brez besed. In so takoj v naslednjem trenutku napovedali, da razglašajo 7. december za dan Kamishibaja, ko se bo svetovno podiral nek rekord. Tako da 7. december sledite, to je dan Kamishibaja, Kamishibaj se bo spet igral povsod, Slovenci pa jurišamo na 800 predstav. Ja, sem s to pot ne bo nam računalnikov vam vrgli. Ja, vrši bo Japonce. Ampak ne, Japonce vrši van računalnike. Tako da, zelo so nas zdaj le obveščali in spominjali na ta 7, zato ker računajo, da bomo v Sloveniji precej dvignali svetovno številko. No, tako da to je strani predsednika društva vse in društva Kamishibai. Hvala vam še enkrat. Cvetka, izvoli. A prideš kako? Približno se vas ukvarja s tem. No? Uradno je v društvu registriranih 35 članov. Od tega se pravi, to je bila taka močna reciklaža. To je bila, ne. Kot prvo smo vsi člani igrali, kot drugo pa veliko jih teh izvajalcev Kamishibai oziroma Kamishibajkarjev. Ni včlanjenih v društvo, ker pač ne želijo se najdejo, naredijo eno predstavico, ampak smo vse, ki kjerkoli in kadarkoli ustvarjajo Kamishibai preko medijev, tukaj je zelo šlo omrežje, posebna osebna znanstva, časopisje, radio, smo pozvali, če imate doma butaj, če imate voljo, igrajte, pošiljite nam podatke, mi imamo vse to shranjeno, server se je dvakrat sesedil o tem množice podatkov, ampak smo, vse je zabeleženo, in je bilo 735 predstav, ki jih je izvedlo 150 približno izvajalcev. A ne, sem se šteje tudi predstavica, ki jo je en otrok doma za mamico zaigral. Ampak šteje. Če je bil Kamishibai, če je dokumentiral, a ne. Do tistih predstav, kjer so recimo imeli po 200 ljudi noter v dvorani in so jih odigrali. Tako da vse... Pa še eno vprašanje, no. Zato sem vas tukaj. Ja. A lahko več poveste to malo zgodovinsko? Ja, a bi kaj bilo je, no, mislim, da... Zakaj je Japonska, kdaj se to začelo, to me malo zanima. Moram reči, da sva z Igorjem ravno oddala knjigo v tiskarno, kjer vse to piše. Tako da kupite knjigo, kmalu bo ja. Išla. Ne. Bomo že povedali. Tako da so podatki sveži, to hočem reči. Leta uradno je letnica Kamishibaja. Tacga, kad ga tle ja, 1929. Prej so bile že druge oblike, ko so ljudje predvsem želeli na enostavnejši način na Japonskem obujati gledališče.
Oni so zelo zaljubljeni v svojo kabuki gledališče in ponosni na njega in so iskali enostavnejše variante, kako pride do njega. In vedno bolj so to poenostavljali do trenutka, ko so v bistvu delali lutko, ene vrste lutkovno gledališče, najprej zelo komplicirano, potem pa vedno bolj enostavno. No, 29. leta je pa seveda, moramo vedeti, to je čas, kaj je pri nas 29, ne? Jasno, film je bil takrat zelo popularen, tudi na Japonskem, ne samo pri nas, in takrat v enem trenutku je prišel preskok in so rekli, ne bomo več igrali kabuki velikih predstav, ampak bomo vzeli za zgled film in so pomanjšali filmsko platno in smo dobili to, in ker so se navadili tudi že prej pomanjševati in poenostavljati, so seveda tist, kar je bilo prej komplicirano predvajati na so kar narisali. Ne. Zraven so imeli pa še eno tradicijo in sicer japonski film ni bil nikoli, nemi film ni bil nikoli res nemi. Ampak so vedno znotraj njihove tradicije, tudi gledališke, so ob zgodbah vedno imeli nekoga, ki je to pripovedoval. In te, ki so pripovedovali, so nekateri od njih ali pa drugi, ki so prevzeli njihovo tradicijo, pripovedovali tudi zgodbe ob slikah. Tako da imamo v tem trenutku preskoči in dobimo gledališče, ki se oženi s filmom, dobimo čist druga izrazna sredstva, kot je recimo kadriranje, montaža in vse te stvari, ki nam je tukaj pravzaprav zdaj ostalo. Sam še nekaj treba vedeti, da je bila takrat tudi velikanska gospodarska kriza, svetovna, tudi na Japonskem, in da so desetine in desetine ljudi so se na ta način lahko tudi pol preživeli sami sebe in tudi svoje familije. In pri zgodbi ste čist svobodni. Ja, seveda. Avtorsko ustvarjanje. To je posebnost slovenskega kamišibaja. Točno to. To je pa posebnost prav slovenskega kamišibaja, da gojimo avtorski kamišibaj. Tezukuri se mu reče po japonsko. Ker na japonskem imate trgovine, kjer greste in kupite že kamišibaj narejen. Zadej so natisnjena besedila, ki gre v take podrobnosti, da tudi piše, kdaj morate potegniti, kdaj morate zavzdihniti, kdaj se zasmejati. A ne, pri nas je ta kamišibaj veliko bolj iz nas zrasteno. Tudi če skopiramo neko zgodbo, neke slike, tudi če prevzamemo tekst, je čist naša adaptacija, naša dramatizacija. Pri nas nimamo še kamišibaja, ki bi ga kupil lahko. A ne, ker vsak avtor riše zase in zdaj risati za trg je pa potem to drugače, ker vsak od nas uloži nekaj v ta kamišibaj, veliko energije, neke svoje lastne, čustvene. A ne, in je to v bistvu tvoj otrok in zdaj, da boš otroka prodajal, to lih ne gre, ne. Zato se pa dogovarjamo znotraj društva, da bi mogoče vse naredili neko knjižnico kamišibajev, ki bi bili na voljo ljudem ali pa ki bi se jih dali kupati in tako naprej. Tako kot imajo take knjižnice, na primer vrci. Mi dva sama sva imela v Laščah pa na Igu sva imela zelo velike skupine pri izobraževanju, po 50 ljudi je tudi iz enega vrca prišlo, pa iz dependanskega vrca na seminar. In so potem vsak od njih je naredil svoj kamišibaj in jih imajo zdaj v skupni uporabi. To se pravi, avtori a ne lahko posodijo svoj kamišibaj, zato da se v vrtcu potem lahko kakšna zgodba zavrti in da se izmenjujejo pol. In da so otroci tako rekoč vedno preskrbljeni s kamišibajem. Ja, je pa v Sloveniji tako, da so pravzaprav prvi v roke kamišibaj dobili umetniki, recimo lutkari in seveda ta kompanija, kjer nekako velja za etično, da ti nastopaš s stvarmi, ki si jih seveda sam naredil, z originali. Pripravljeno. To je jasno. Ne? In nam je bilo takoj nesprejemljivo, prve kamišibaj smo tudi mi igrali za hec, ne? Z mapo. Ne? Na kar smo potem ugotovili, da če pa hočemo pred publiko karkoli narediti, moramo pa prideti svojim lastnim delom. Ne? Tako da danes ne pride nobenemu na pamet, da bi recimo se prijavil na festival z nekim kamišibajem, ki ga ni sam naredil. Ne? Tako da to je zdaj nekako zaokroženo. In ta umetniški del je prav v Sloveniji, so tudi drugi, mednarodna javnost je opazila, da je ta umetniški del zelo zanimiv v Sloveniji. Drugače pa kamišibajkar, nekdo, ki ima kolo, tista klasična slika, se s kolesom pripelje na ulico, ki pokaže, ki razdeli sladkarije, jih kupi, otroci jih kupijo za nekaj jenov in potem se začnejo predstave, ki so pa zaston.
Se pravi, Kamiši Bajkar ni živo na Japonsko na ulicah od pravljic, ampak od sladkarij. Ki jih je prodajal otrokom za nekaj drugih. Ja, zdaj smo pa res mogoče že predolgi, a ne, tako da hvala ste nas shecali z vprašanji. Ja, tako da zdaj... Po moje začnimo. Hvala vsem govornikom za to izčrpan uvod. Hvala vsem nastopajočim Kamiši Bajkarjem, ki ste se odzvali na enem povabilu. Za začetek pa za res ta pravo otvoritev prvega festivala naprošam Igorja, da nam predstavi svoj Kamiši Baj o treh kozicah, ki je pa aktualni zlati Kamiši Baj, torej zmagovalna predstava z letošnjega državnega festivala. Sam še da upozorim, poglejte, tole je dvojna dimenzija tega. Temu rečemo mi Kamiši Baj dojenčok in smo ga lansko leto, smo ga v bistvu prvič naredili in ta predstava, ki smo jo jaz prinesel štanjel, je pač narejena na našem izobraževanju, bi lahko rekel. V Izoli smo imeli izobraževanje grafika in Kamiši Baj in je bil to v bistvu moj izdelek na tem izobraževanju, ki smo ga imeli z Umbertom Giovanninijem, en najbolj znamenitih grafikov sploh, kar v svetovnem merilu pomembni človek. In sicer zgodba o treh kozicah, Lužiško-srbska. Mogoče, če kdo ne ve točno, kaj je Lužiška Srbija, to je en majčken etnični otok v Nemčiji, zraven poljske meje, kjer govorijo Lužiško-srbsko. Pa to ni srbsko, ampak je lužiško. To se pravi, malo je podobno češkemu, pa slovaškemu, pa malo staropoljskemu, pa zelo velik slovenskemu, pa malo hrvaškemu. Tako da, en tak etnični otok in približno tako krasne izročilne zadeve imajo pa tverezi. To se pravi, zelo stara kultura in tudi tale zgodbica spada v to staro kulturo. Tri kozice so šle mulit, listje v gaj. Prva je imela en trebušček, druga je imela dva trebuščka, tretja pa je imela tri trebuščke. Tista z enim trebuščkom je bila kmalo sita in je šla prva domov. Je bil en volk, lačen, se je ulegal prek ozke stezice in rekel: "Beži, beži, da te ne požrem." Kozica pa mu je odgovorila: "Jaz sem koščina, ampak za mano bo kmalo prišla tista kozica z dvema trebuščkoma. Od nje se boš lahko najedel." In volk jo je izpustil. Naslednja pa sta Darko in Breda, ki običajno nastopata skupaj, smo jo navajeni vedno, da prideta skupaj. Zdaj boste najprej predstavila predstavo Krava od Roalda Dahla, ki je tudi že bila nagrajena na državnem festivalu. Lansko leto, ne leto, sem pa lansko leto. Prihajata pa iz Črnomlja, tako da smo tudi zato hvaležni, da sta se pripeljala tako daleč. Hvala. Predstavila vam bova pesem iz pesniške zbirke Zverine grdine in ima naslov Krava. Za vas, ki ste prijatelji mi pravi, povem vam zgodbo o čudni kravi. Kot pravi moja pripovedka, prišla je k nam še čisto rosno mlada in rekla, da nas ima rada. A kakor boste kmalu čuli, na hrbtu je imela čudni buli, prav kmalu sta pričeli rasti. Sledno Kamiši Baj predstavo,
za vas pripravila Tina Groša. Naslov je Življenje po pesmi Nika Grafa Mauerja. Niko Grafa Mauer, Življenje. Življenje tako živi, da ga je zmerom manj. Kot pesek med prsti pozi dan na dan. Zdaj pa vabim Moder, še eno navdušeno kamišibajkarko, svojo sodelavko Barbaro, da nam predstavi povodnega moža Prešerna. Franče Preširen, povodni mož. Od nekdaj lepesa z Ljubljanke slovene, a lepše od Urške bilo ni nobeno. Nobene očem bilo bolj zaželene, časovni cvetja, dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepša v deklici je Urška. Noktere device, noktere ženice, oko je na skrivnem se vze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo, a ljubi je bilo eni vedno premalo. Kar slišala moških okrog je slovet, Zdaj se nam bova predstavila še Katarina. Letos smo v Cankarjevem letu, zato bo odigrala eno njegovo, in sicer Skodelica kave. Ivan Cankar, Skodelica kave. Pred 15 leti sem prišel domov. Ostal sem 3 tedne. Bil sem potrt in zlovoljen. Vsi v hiši smo bili mračni. V stanovanju je bilo nekaj mračnega, kot vlažna senca. Prve dni sem spal v izbi. In kadar sem se ponoči prebudil, sem videl, da je bila mati vstala. Sedela je tiho za mizo, obraz je tiščala v dlani. In njen obraz se je belo svetil, tudi če je bil oken zagrnjen. Prisluhnil sem in ugotovil, da to ni tiho zatajevanje, da to ni tiho spanje, ampak da je to zatajevano ihtenje. Kril sem se z odejo čez glavo, pa sem še vedno slišal, še v sanjah sem slišal njeno ihtenje. Veselil sem se na seno puna pod streho. Predstavim še na odru predsednji krog s predstavo gospod Liber. Ker smo že med knjigami, ne bomo poslušali samo zgodbe iz knjig, ampak tudi zgodbo o knjigah. In po poklicu sem antikvar. In to je zgodba, s katero se antikvari srečujemo. In nedavno sem se srečal s tako zgodbo. Gospod Liber. V vsakem mestu, skoraj vsaki deželi, je nek antikvarijat. To je trgovina z rabljenimi starimi knjigami, ki čakajo, da jih nekdo kupi, znašle pa so se tam, ker jih nihče ne potrebuje. Antikvarijati imajo običajno izložbe. Ljudje se pred njimi ustavljajo. Pa ne zato, da bi kupili kakšno knjigo, ampak zgolj zato, da bi se odpočili od vsakodnevnih brzic, ki jih ženejo po mestu gor in dol. Ustavijo se in gledajo in nič ne vidijo. Tako se je nekega dne starec zazrl v izložbo in čakal. Nenadoma pa se je zavedal, da gleda knjige. In spomnil se je na svojo mamo. Stopil je v trgovino. Dobar dan, oprostite, kaj tukaj prodajate knjige? Me veseli, da je končno nekdo to opazil. Ponavadi me kakšen vpraša za zrezke ali pa za salamo. Je rekel gospod Libar iz prodajnega pulta.
Tukaj, veste, imamo vse knjige tega sveta. Kako vam lahko pomagam? Še enkrat na oder vabim Darka in Bredo, da nam odigrata Vražjo žganico. Tokrat pa zgodba belokranjska. Žganica vsi veste, kaj je. A veste, kaj je žganica? Mops. Žgan je šmops. Zdaj, v tej lepi, rokovi, žalostni zgodbi, pa ena taka malo bolj belokranjsko, smešno, vesela. Vražja žganica. Enkrat je prišel v belo krajino sam vrak. Počel je same vrgulije, med drugim pa je kuhal tudi žganico. Je imel ogen, je imel kotel, je imel shibe in je kuhal žganico, da je vse naokrog lepo dišalo. Pa je tam mimo hodil cigan. Je hodil in hodil in gledal naokrog, potem pa mu je nekaj strašno lepo zadišalo. Je vohal pa rekel, kaj to tako lepo diši? In je šel naprej. In je šel za vonjem in zagledal je ogen in zagledal je kotel. In je rekel, mora biti bliže. In je šel še bliže. In je zagledal vraga, ki v rokah drži steklenico. Če sta ata pa mama že začela, bosta pa še zaključila današnji večer, pa najprej vabim Igorja z njegovo medvedovo ofrco. Zdaj pa nimam več dojenčka. Normalen odr. Otrok zrasejo. Danes smo že slišali enkrat Prešerna. Zdaj imam pa jaz Jurija Vodovnika pred vami, to je pa njegov sodobnik. In sicer 9 let pred Prešernom se je rodil in 9 let po njem je umrl. Je pa hodil krog po Pohorju, si izmišljeval takele pesmi, ki jo boste ravno kar slišali. V 80-ih letih sem jaz naredil eno veliko raziskavo po Pohorju in med temi pesmimi je bila tudi ta, o medvedovi ofarci. Pa če mi boste malo pomagali pet, bom jaz to malo lažje tudi naredil refrene, mi lahko pomagate pet. Rajni medved skomarski je postavil bajto si, sam je mislil noter iti, sin Birčov zapustiti, pa je on prej smrt storil, prazno bajto je zapustil. Pa je on prej smrt storil, prazno bajto je zapustil. Večer pa bo zaključila Jelena s predstavo Tehtanje duš. Isti odr. In pa tukaj je noter dajmo. Tehtanje duš. Spet bomo malo peli, ampak to pot bom jaz. Gre za zapis, ki je nastal leta 1962 pri Kobaridu, v Sožidu pri Kobaridu. In sicer je Franz Kenda Julijanu Strajnarju zapel tole pesem o tehtanju duš. Tole pa številka, pod katero jo najdete v Glasbeno-narodopisnem inštitutu arhivirano. Jaz sem poskusila rekonštruirati to po svoje, ampak se držim točno zapisa tam, kjer se poje
pojem in tam, kjer je napisan recitativ, pripovedujem. Tako da je točno tako, kot jaz vam, je tudi v tej interpretaciji tudi zapisano v inštitutu. Stoji, stoji ena stazica. Ta stazica je tako oska, kukar je britu ostra. Po njej gre ena uboga dušica. Srečala sta jo dva hudiča, zavitimi rogami, s kosmatimi nogami. Pa še enkrat na oder varam vse nastopajoče. Igor, Darko, Breda, Jelena, Rok, Barbara in Katarina. Na tem mestu se zahvaljujem knjižnici Dihale, da nam je šla nasprosti s prostorom in pa trem institucijam, ki so nas podprle, torej z darovi za naše nastopajoče. In to so knjižnica Domžale, Slamnikarski muzej Domžale in pa Ptic Domžale. Pejte vi tudi zraven, ko bote vsi zraven. Barbara, pejte vsi zraven, rekli ste. Hvala lepa. Hvala za vživ. Ja. Presenetna, da se podpora. Tukaj res rabo že podporo. Mislim, da je to bilo že eno. Ali se tudi jaz rabim? Se boš podporil. Ja, hvala lepa. Slika organizatora. Organizator. Hvala tim. Neki, da ste se odobrežili. Ja. Prvega dogaske. Ja. Pod slavnikom. Pod slavnikom. Kako lepo ime ste se spali. To smo se znali v galeriji, zakaj sva se izbrali ime slavnikom. Zdaj bomo pa še prebrali. Drugič pa lahko igramo slavnik. Neko, en slavnik. Ja, to moramo biti. Da bodo. En del smo imeli že danes dopoldne. Katarina in pa še dve gosti, Vanja in Tina, so že speljali dvojno, v bistvu dvojni dogodek za dve skupini iz vrtca. Jutri pa lepo povabljeni na otroški program, je pa prav tako tukaj v knjižnici ob petih. Hvala vam za obisk. Hvala.